Predvsem, kar se potrebno zavedati interneta, je to, da internet je prodajni kanal. Korkoli ga že obračamo, karkoli prodajamo, internet moramo razumeti kot prodajni kanal. Ali ga gledamo v stališču neposredne prodaje, ali ga gledamo samo kot podporni element znotraj neke kompleksnega procesa prodaje, kjer naprimer ga uporabimo samo zato, da dobimo potencijalno stranko, ki potem obdelamo v fizičnem svetu, ali ga uporabljamo kot kanal, preko katerega spravljamo ljudi v retail trgovine, bistvo je tem, da karkoli počnemo na internetu, nekaj prodajamo. In podjetniki, menedžeri, direktori se morajo zavedati, da internet prodajno orodje, s katerim bo lahko dolgoročno močno povečajo prodajo. In če se ukvarjajo trenutno sport v trenutnih kriznih časih, že ukvarjajo s tem, kako povečati prodajo. En za najlažji način je to, da začnejo investirati več v internet. Vendar pa začnejo investirati tako, da bo lahko merili, kaj počnejo, da bo vsako aktivnost pripeljali nazaj do njenega posameznega učinka in da bo lahko vse stvari stalno, korak za korakom optimizirali in prihajali do boljših rezultatov.